Stvar številka 105. To epizodo podpira Microsoft Teams. Microsoft Teams je odličen tudi za učitelje in študente. Varen prostor za debate, predavanja, deljenje datotek in še za stonje. Magic Aleksander. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važno, kaj ti danes z nami tukaj. Zvezda TikToka. Navduševal je že v talentih, tako slovenskih, kot britanskih. Bil je na Discovery Channelu in ne nazadnje, tudi v Weekend paketu. Z nami danes tukaj čarodej Magic Aleksander. Ja. Lep pozdrav, kako si Jože? Že, odlično, vrhunsko. Moram ti povedati, da odkar si mi pomagal, da sem postal, mislim, da sem postal, da se počutim čarodeja, ja, je life lažji. No sej, a ni? Pač, a ni dober feeling? Zdaj sam za tiste, ki mogoče ne gledajo Weekend paketa. Se pravi, bil si gost, bil si naš stalen sodelavc, navduševal si ljudi na ulici in zdaj v zadnji oddaji si, oziroma za zadnjo oddajo, si me naučil en trik s kartami, za katerega ti moram povedati, da sem ga naredil na ženi, seveda na Bernardi, okay, tako na vaj kot na živi televiziji. Bil okay si zraven, ko sem na doktor Andreju Staretu. Nihče od njih ni nič, yeah, poštekal s tem, da sem ženico večkrat pokazal, isto Bernardi v bistvu. In tudi če nekaj ti moram povedati, nikomor nisem razkril trika. Se pravi, Bernarda in žena sta vršile, lahko rečem, močan pritisk, ampak ti si mi rekel, čarodej nikoli ne razkrije. Razkriva. Imam prav? Ja, okay, res je. Okay. To je zlato pravilo. Ja, se strinjam. Ampak ne, zdaj je pa prišlo toliko teh prošenj. Ljudje stalno težijo. Ljudje, praktično pisma, messagei, na ulici me cukajo za rukav. Glavnem, jaz sem te zdaj klicaril 14 dni, prosil na kolenih, Aleksander, a lahko mi da to razkrijeva? Ja, res je. To moram potrditi za vse gledalce. Res je, Jože me je res težil non-stop cele dneve in evo ga, ekskluzivno. Danes razkrijemo ta trik. Ampak preden ga ti najprej pokažeš, seveda. Ker zdaj te moram oceniti, pa veš. Lahko rečemo, da v bistvu s tem, kaj bom zdaj ga jaz še enkrat izvedel, gre v bistvu za nek veliki test. A sem ali nisem, čarodej? Točno to, ja. Točno to. A veš, kapco že imaš, ne? A veš, nimaš že tiska, a veš, kapco že imaš, to Magic Top Shield Hat, ne? Shit, a se rekel Shit Hat? Shield, okay. Slišiš, kar hočeš slišati, ne? Imam karte, ne? Da, akcija. Okay. Lej, imam karte, ne znam jih še tako vrb, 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 tako kot ti boš pol kasneje pokazal. A si že kdaj sodeloval s kakšnimi, čak, pismo, to moram, vidim se, da se se, to mora iti vse van, kdor bo monteril, tale začetek, mora iti van. Jaz ti bom kazal karte, okay, ti si pa eno izbereš. Vse, lahko gremo malo naprej, malo nazaj, meni vse. Lej, lahko, lahko gremo pa par naprej, tuf. Stop. Stop. Ok, dobro, ok. A vidiš, mislim, imaš, okay, vidiš, yeah, okay, ok, jaz se bom dal zdaj kar nekam noter, prosim, če se skoncentriraš na karto. To je ta mističen pogled. Ja, a si skoncentriran na karto, samo zato, da jaz, brr, okay, brr, brr. Zdaj mi daj pa 3 sekunde. Ta karta, ki si jo ti izbral, bi morala biti zdaj tukajle noter. Čakaj, ne, nisi jo našel. Našel si jo. Čak, nisem jo še. Aha. A si si kakšno drugo predstavljal? Aha, aha, a je to slučajno 6 srčeva bila? Je, yeah, bravo. A? A? To si zaslužiš. Se pravi, a to pomeni, da sem pravkar postal del čarodejo? Zdaj si del naše skupnosti, to je to. Okay. Welcome to the club. Hvala, počaščen sem. Zdaj pa prepuščam te besedo, da poveš kako. Sam, ja? Mogoče jaz bi sam mogoče sam tisko daš, a veš, ko si delal. Ti si mogoče daš stran, da ne bi ljudje mislili, da kje drugega dela. Da, da se nisem slučajno, okay, da nisem, da ne dajem v... Ne, a veš, okay. Ja, zelo, zelo cool. Zdaj pa, a ne vem, a bi razložila. Dejma, prosim, dej. Ekskluzivno noter v stvari gospoda Jožeta, dejma razložiti ta trik, da vse. Dejma. Ok, zdaj pa vsi tisti, ko gledate, vzamte si ene karte, ko jih imate pri sebi. A lahko so katerekoli karte, samo vzamte ene, kar se le da čiste karte, ne vzeti nekih starih, ko so čist lepljive. Imejte čist, kar se le da čiste, zaradi tega, ker to je fajn tudi za gledalce, ki kažete. Ok, zdaj pa bomo naredili eno stvar. Preden boste šli kazati trik, boste naredili eno skrivno pripravo. In sicer, vzeli boste karte, boste imeli pravilno obrine, tako, in zdaj boste eno karto spodaj, se pravi spodaj, boste eno karto kontra obrnali. Evo ga, super, Jože zraven sodeluje, tako da je prokonsko. Evo ga, kontra obrnali, se pravi, zdaj imamo eno karto spodaj, ki je narobe obrnjena. Ok, to nam bo pravo prišlo malo kasneje.
Zdaj pa, vi greste do enega, punce, fanta, karkoli, in mu rečete, da imate tukaj karte, tako kot je Jože prej delal, se pravi, da najprej pokažete vse karte, da ena po eno. Ne? In zdaj on reče kjerkoli stop, oziroma ali pa si eno lahko izbere. Recimo, da bi zdaj se on ustavil tukaj in imamo sedaj tukaj eno karto. Okay, jaz imam recimo srčevo devetko, Jože ima fanta srce. Okay? Zdaj pa, ko on vzame karto ven, se vi malo s svojim telesom stran obrnete. Zakaj? Zaradi tega, ker sedaj boste v bistvu cel komplet kart zarotirali za 180 stopinj. Spravi, zdaj imam karte v normalnem vrstnem redu, zdaj ko se stran obrnem, karte zarotiram za 180 stopinj in zdaj imam v bistvu karte, vse so narobe obrnjene, ampak zaradi tega, ker smo prej eno karto narobo obrnili, to je iluzija, kot da imamo karte še prav obrnjene. Seveda to oni tega ne vidijo, zelo pomembno. Zdaj pa, vzamete to karto in jo daste nekam notri. Ne smete razporediti pa dati noter, ker bojo videli, da imate narobo obrnjene karte. Ne? Morate dati karto nekako tako noter, da so karte skupaj. Okay? Zdaj pa, jaz tukaj rečem, tako kot je Jože rekel, ne, je, da dajte mi 3 sekunde, da poiščem vašo karto. In zdaj greste vi za svoj hrbet in za svojim hrbtom, obrnete zgornjo karto in cel komplet karte, tako smo šli tudi nazaj. Ne? In pridete nazaj, naredite to mistično, magične gibe, lahko tudi kar je Jože naredil, klesnete s prsti, greste čez in počasi, let the magic sink in, jaz to vedno pravim, ne bo ta magic moment, da ste res naredili pravo čarovnijo. Greste čez in ena karta je sedaj na robe barjena, točno ta njihova. Bam. Ja, bravo, Jože. To je to. Aleksander, kaj... Zdaj pa, pomembno pravilo je seveda to, da vadite. Ok, se pravi, daj mi povej to, ja. Kaj je najbolj pomembno pri čarovnijah? Najbolj pomembno je, da zvadite trik, potem pa da zvadite zgodbo. Govor. Zgodba? Da se vam ne zatika vmes. Ja, a veš, da ni tizga, ok, mogoče bo ratal, dajmo to, dajmo tis, dajmo... Dajte se znebiti tega, gremo sam na zgodbo, da je res čisto, da oni tudi razumejo, kaj se dogaja. Ne? Pa 3 je pa definitivno zrao magic moment, mistika, da boš ti sedaj naredil nekaj, kar drug ne zmore. To je ta magic moment, ne? Kao tlesnemo s prsti, gremo čez roko, poglejme v oči. A imaš še kakšen trik? Dejmo, lahko ti še enega pokažem, to je tudi eden izmed ful takih trikov, veš, ko si v baru, ono tretje imaš mogoče presep kako gumico, pa mogoče imaš prstan kak presep, ali ga ti nosiš, ali pa nekdo strgate gumico. In zdaj bom sam najprej demonstriral, kako izgleda ta trik, ok? Se pravi, tukaj imamo prstan, to gumico bom dal sedaj čez prstan, nekako tako, se pravi, da ga bom ujel notri med gumico, ne? Zdaj pa, s pomočjo misli, bom probal premakniti ta prstan, ok? Pazite zdaj, bodite zelo pozorni na ta prst. Pazite zdaj. Čak, a lahko še jaz probam? Dej. Okej. Ti nisi tako delal, a ne? Mislil sem, okay, da te bom lahko razbral, ampak tole je bilo zanimiv, ne. Ja. Recimo, ta trik res tudi obožujem, zaradi tega, ker je hiter, zelo je tak, zbudi pozornost v ljudeh. Ne? Zdaj pa, recimo, gumica, ne, pač to je elastika, ja, to se razteguje. In to nam v bistvu ta metoda, da bo prišla prav pri triku. Okay? Zdaj pa najprej, da vam bo lažje. Daste prstan med ta dva prsta, kazalec in palec. Zdaj pa date gumico čez prstan in zdaj vidite, da sem jaz v bistvu dal gumico malo več gumice čez prstan. Zakaj? Zaradi tega, ker sedaj s temi prsti, ko držim prstan, bom vzel ta velik kos gumice in hkrati, ko bom vzel, bom raztegnil gumico. In zdaj, če v bistvu razkrijem, kaj smo naredili, je, da sem jaz imam v bistvu te roki večji del gumice. Zdaj pa, ko jaz raztegnem, in zdaj to je zelo fajn, ko boste vadili, ne boste mogli vreti, da se to dogaja, zdaj pa s to roko, ko imam večji del gumice, spuščam gumico, medtem, ko opazujem prsta na gumici. Se pravi, gledam ga zelo pozorno in počasi spuščam gumico iz svoje roke. In sedaj gumica razteguje nazaj in ko se razteguje, hkrati vleče prsta nazaj. Evo, fantastično. To je to, ja, tako, ne. In je res zelo tak močen trik. Tako, ja, vrhunsko, ne.
Opazujem. Veš, kaj me zmatra, kaj mene te telepatske. A tebe tudi utrujajo te telepatske? Ja, itak. Aleksandar... Zato pa ne morem pa reči, potem še drugič pokazati za to. Ne? Aleksandar, štekam, super trike. Čak, kaj shodil s tem reči, da ne možeš drugič pokazati? Ja, se pravi, pomembno pravilo je, da kažemo trik samo enkrat. Oziroma, lahko ga tudi drugič, ampak fajn je, da ga zvadiš, da, res, da so res bistvo bolj, da so prepričani. Okay. No. Jaz vedno pokažem en trik, pa grem na naslednji. Ok, cool. Aleksandar, hvala, dva trika sva razkrila danes v vikend paketu za več, v stvari. Ja, te lahko zdaj recimo obkolijo tvoji stanovski kolegi pa rečejo, ha, pretepljte bomo, ne vem. Kakšen imate? Jaz upam, da ne. Ne, okay. Jaz upam. Ne, veš kak, deli svoje znanje, jaz te vedno pravim. Pač ironija je ena taka stvar, ko res, če vsak zna en trik, lahko v bistvu samemu sebi izboljša. Se pravi, sam ga sebe lahko izboljša v tem smeru, da postane bolj spreten, bolj komunikativen, postane dober igralec zdravna, veš. In se mi zdi, da ironija nam to da. A veš, da recimo se naučiš tako stvar in je nikoli ne pozabiš. In to je recimo ena taka stvar, ki jaz vedno dam naprej. Top. In se mi zdi fajn, da mogoče naučim tudi ljudi. Kaj sva ravno pri tem, ti imaš zdaj tudi, se pravi, se ukvarjaš z učenjem nadaljavo, a ne? Mislim, učiš druge. Ja, res je. Točno to, ja. V bistvu jaz ogromno dobivam prošenj od mladih, starejših in tako naprej. V bistvu vse generacije, ki bi se lahko učili trike. Ne? In zdaj po naših knjižnicah imamo ene čarovniške knjige, ampak čas gre naprej in je treba nekak se veš updatati, ne? Tako pri telefonih, software. Ne? In zato sem v bistvu se odločil, da naredim neke vrste online tečaje, ki v bistvu ljudje gor pride na stran learnhomemagic.com, to je moja stran, in si v bistvu zberejo tečaj, kateri tečaj bi radi izvajali in kupijo in se začnejo takoj učiti. Se pravi, vse poteka online. In vse pri pomočke, katere uporabljam jaz v video, se pravi v tečaj, ki tudi razložim, kako se naredi. Okay. Se pravi, vse sem zapakiral, da je online, da je dostopno v bistvu. Kjerkoli na svetu, odlično. Ta link bo seveda tudi v opisu tega videa. Nač, a imaš še kakšen trik za nas? Zdaj nas še malo nafope, no? Zdaj, ker te nimam, tukaj zraven, boš mogel pač reči kjerkoli stop, ok? Ok. Zdaj, jaz imam tukaj karte, vse karte so različne, kot vidiš. Ok. Zdaj pa jaz hočem tebe, da rečeš kjerkoli stop. Stop. Grem še naprej, se ostavim tukaj. Pej če malo naprej. Dobre. Stop. Stop, tu si ziker? Ja. Ok. Tu smo se sedaj ustavila pri eni karti. Okay, zdaj ti bom pokazal, katera karta je. Jaz jo lahko tudi vidim, ni problema. Okay? Vidiš, katera karta je? Ok, križev kralj. To je okay. Dobra karta, recimo. Ja. Okay. Zdaj pa, da bo, še ta, da bo ta trik še bolj unikaten, bom vzel tole pisalo in bom dal gor na karto, bom napisal, ker je danes pač to zgodovinski dogodek, ker si bil povabljen v stvar, bom gor napisal stvar pa itak joco, ne? Evo ga, to je to, ok? Ok. Zdaj imam v bistvu tvojo karto s tvojim podpisom. Zdaj bi se lahko tukaj gor podpisal, pa pač, kaj te nija zdravo, sem se pa zdaj jaz, ok? Ok. Zdaj pa dobro pozorno gledaj, ne? Zdaj, Jože, jaz vedno dobivam eno vprašanje. Aleksander, ne, a ti tudi za kosilo ješ karte? To me vedno folk sprašuje, ne? Zakaj? Ja, vse za to. Zaradi tega, ker jaz imam v bistvu en trik, ko mi pride karta ven iz ust, ne? In jaz potem, zdaj, zato sem se v bistvu odločil, da pokažem en trik na to temo, ne da karta mi pride ven iz ust, ampak da v bistvu pokažem ljudem, da jaz ne jem kart, res ne, pač nikoli ne jem kart, res ne. Pač, zdaj sem pač pojedel karto, ker si tako domestiral, da pač res ne jem, ampak v bistvu jem no, karte na nek način, ampak jem jih na poseben način. Blej, pa imam povijem, a veš kak vkus ima, ni piščanc, po papirju. Ok, ja, logično. Ok, pazi zdaj to. Ok. Točno nekako tako, lahko nazaj zacelim po tvojo karto. In zdaj, to ti je bila dal za spomin. Zdaj, ko dobiš naslednje, ko se vidimo, dobiš za spomin. Super. Poslijeno karto za spomin. Ok, dober. Se se bo zašila. The best. Jeneč, hvala. Kje te lahko naslednjič vidimo? Kaj, na nastopi? Ja, ali si že kaj začel? Ne. Ja, veš kaj, ne, zdaj še ne, zdaj imam bolj ko ne, še bolj na kakem YouTube-u objavljam svoje videe, pa na TikToku, tako si prerekel. Dokler ne bo kakšnih večjih nastopov, te pol spremljamo na TikToku pa na YouTube-u. Hvala, ka si nam razkril vse to in nač se vidimo naslednjič. Ja, lej, zdaj, Jože, preden zaključiš, ja? Ne, zdaj moš povedati, veš, zdaj moš najprej reči, ne, stvar, britanski talent, ja. Kje se vidimo, ja. Da, ja, a veš, to je zdaj prva, ne. Ok, ok. Da, hvala za povabilo. The best, thanks, zdaj bom pa sem še jaz naredil. Practice makes perfect, to je to. Ok, to je to, ta star, cool. Thanks.
Sam še to, hvala še enkrat Microsoft Teams za podporo te epizode stvari. Mimo grede, letos smo se od blizu spoznali z delom in učenjem nadaljavo v pižami in copatih. A med videokonferencami je lahko problem pozornost. Eni otavajo z mislimi drugam, drugi skočajo na Facebook, tretji se zaklepetajo ali pa si začnejo vrtati po nosu. Kaos. Ampak lahko ukrepamo. Lahko izklopimo zvok. Lahko zahtevamo, da se za pogovor dvigne roka. Ampak včasih nič ne pomaga. Zato ne preseneča, da je ena izmed novih funkcij v Teamsih, ki so jo najbolj želeli prav učitelji, gumb končaj srečanje za vse. En klik. Če ste učitelj, je to najhitrejši način, da se razgrajači po koncu pouka ne družijo v navidezni učilnici. Tako, kaos preklican.